tokratni oddaji Carmen Bezget ženskam zaupa, kako prebuditi svoje spolne zaklade. Sanja Lončar pa nam odgovori, kako strupi iz pisarn in stanovanj vplivajo na naše možgane. Kako črevesne bakterije narekujejo tempo hormonom, no o tem pa bo govorila Simon Godina, ki nam bo zaupala tudi o krasni priložnosti probiotikov in strgala za jezik danes. Hvaležno pozdravljeni, danes vam zaupam zlato pravilo, ki mi ga je zaupala Carmen Bezget iz Akademije za ženske že kar nekaj časa. Je zlato pravilo, tako da drage ženske, napišite si to pravilo in prilepite na hladilnik. En orgazem na dan od žene zdravnika v stran. Danes nam bo Carmen zaupala kaj več in tudi povedala, da bo kmalu pravzaprav nova njena delavnica, na kateri sem se udeležila tudi sama in v decembru ravno tako delavnica. Kašna, kaj vse nam bo zaupala, pa bo zaupala kar sama. Carmen, lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena, Jasmina. Dobrodošla tudi nazaj v Sloveniji, kar nekaj časa si zdaj le potovala in sicer kar skupaj v tandemu z velikim mojstrom Mantak Čijo, kaj ne da? Ja, imela sem to srečo in to čas, da sem se lahko udeležila njegovih delavnic, njegove ture, zdaj, ko potuje po Evropi in sem bila kar, moram reči, kar veliko sem se učila in pa imela sem tudi to srečo, da sem v Londonu, to, kar sem si želela pred leti, da bom v Hyde Parku vodila skupino za Qigonga, tako da sem tudi v okviru njegovih delavnic, njegovih workshopov vodila, jaz zjutraj učila Qigong pa nekaj spolnih tehnik. Tako da so bili ženske in moški pripravljeni, da absorbirajo od Mantaka Čija znanje dalje. Ja. Odlično. Upam, da si že preklopila na slovenščino. Bova videla zdaj, kaj se ravno kar bo za manj pristala. Ja. Veliko govorimo o orgazmih, a dejstvo je, da je vedno več žensk, ki orgazma niso sposobne doživeti in potem kar neki se malo derejo tja v tri dni, kolikrat so ga. Ja, res je. In to tudi se srečujemo ravno na delavnicah. Namreč pomembno je, ker ženske so zafrustrirane, ker mislijo, da je moški tisti, prva stvar, ker mislijo, da je moški tisti, kateri bi jih najprej pelal do orgazma, se pravi, da je na njem odgovornost. Dejstvo pa je, to smo že veliko krat govorili, a ne, da je orgazem en čudovit proces, pomočjo katerega se žensko telo zdravi, pomočjo katerega lahko ženske si povrnemo, obnovimo energijo. In prvi pogoj je, da ženska lahko doživi orgazem, je ta, da so njeni jajčniki, njena rodila, se pravi njeni spolni centri, v dovolj dobri kondiciji. Zakaj? Ker telo bo najprej uporabilo spolno energijo za vzdrževanje njegove vitalnosti. To pomeni, če jajčniki niso v dobri kondiciji, če so strošeni in pa sva tudi ledvice nadledvična žleza, pomeni, da bo telo spolno energijo, ki jo proizvajamo, najprej uporabilo za to, da se bo to regeneriralo. Se pravi, ko se bodo jajčniki regenerirali, potem pa bo višek spolne energije, se pravi, se pričel multiplicirati in orgazem, sva najprej zburjenje, potem pa orgazem bo tukaj. Ljudje na delavnicah se naučijo marsikaj, učile smo se tudi masaže prsi in pa zavedanje z jajčniki in tako naprej. Presenetilo me je ženske, s kakšnimi izzivi pridejo prezgodne menopauze v 25 letih in podobne zadeve. Ampak danes mogoče malce bolj konkretno o orgazmu kot takšnem. Zanima me, kaj točno se pravzaprav takrat zgodi? V orgazmu? Ja. Ja, v ta oči takole. Da je orgazem, se pravi, še preden pride orgazma, on je pravi to arousal energy, pomeni tista vzburjajoča energija. In v tej fazi, ko je ženska v vzburjajoči energiji, se pravi, ko se približuje orgazmu, je prva stvar ta, da ženska ve, da je to njena spolna energija. In da ve dobrobit spolne energije. To pomeni, da spolna energija je ekstra energija, ki jo mi imamo in spolno energijo lahko kadarkoli pomnožimo. Se pravi, če imamo samo eno enoto in vsak jo ima, drugače ne bi živel, lahko to pomnožimo, da imamo vedno več in več. To pomeni, če smo brez spolne energije, naredimo se, to smo se učili, se spomniš, aktivacijo jajčnikov, maternice in se prične proces burjenja in prihaja vedno več spolne energije. Druga stvar pa je ta,
da v te fazi vzburjenja, se pravi, ko se pripravlja orgazem, tisti valujoči orgazem, če se spomniš, a ne, pozirajoči, pomeni, da je v tem orgazmični energiji, da je združena najboljša energija, življenjska esenca naših organov, naših žlez. Zakaj? Zato, ker vemo, da življenje je, želi, da gre življenje, oziroma naloga življenja je, da gre življenje naprej, je tako, ne? Ja. In zato te popolne procese dejansko se kreirajo v trenutku spočetja. In to je tisto, v prvi fazi ta uči takole, da spolno energijo, se pravi, tako imam telesni orgazem, fizični orgazem ali rečemo physical sex, pomeni, da uporabimo to za lastno zdravje, za lastno vitalnost, da imamo telo zdravo, sočno, vlažno. Se pravi, ženske, ki ne morejo doživeti orgazma, si morajo zastaviti vprašanje, v kakšni kondiciji so moji jajčniki, maternica, prsi, tu je prvo vprašanje. Potem se te tehnike naučijo in potem že lahko dejansko bolj napredne stvari tudi izvajajo. Ja, tako je. Zdaj, prva stvar, kar je, da ženska, tako kot si rekla, da razume, kaj se dogaja, no, ona potem sama ugotovi vzrok, ne? Ker v tavu tudi takole, tavu ne uči, da se fokusiraš v problem, ampak v izvor problema in izvor težave dejansko ozdraviš, rešiš. In tako kot si rekla, a ne, enostavna preprosta tehnika, ki omogoča samo, ki omogoča to, da postanejo naša maternica prehranjena, pretočna, jajčniki prehranjeni, pretočni. To je prvi in ogromen korak, kar lahko ženska naredi zase. Teleso omogoči, da telo uporabi svoje samozdravilne tehnike, da enostavno dela to, kar mu mi preprečujemo z modernim stresnim življenjem. In moderno stresno življenje terja dejansko vse to, ne? Moderno stresno življenje terja ogromno in preveč. Ogromno sem prebrala že o orgazmih, kaj se zgodi na fizičnem nivoju. Ampak bolj zanimivi so mi zapisi, ki govorijo o temu svetemu trenutku, ki je pa že bolj z duhovnostjo povezano vse skupaj. Zdaj pa ti vem, da gledaš na to zadevo popolnoma komplementarno, se pravi, da razumeš in iz fizičnega in iz spiritualnega vidika, kaj se takrat pravzaprav zgodi. Pomemben je tisti trenutek, ki pride do spočetve, kaj ne da? Ja, res je. Tako kot si rekla, prva stvar je, se pravi, telo fizično. To pomeni, da imamo dovolj energije, da je naše telo zdravo. Da imamo dovolj energije, da je naše fizično telo v dobri kondiciji in pa da imamo ne samo dovolj energije, da je fizično telo v dobri kondiciji, da lahko tudi svoje, ne svoje, se pravi, to, kar, ne bi rekla bolane, ampak mogoče poškodovane celice, poškodovane deli telesa, da se ozdravijo. To pomeni višek energije, prva stvar, telo bo uporabilo za dnevne aktivnosti. Druga stvar je, ko je višek tega energije, bo telo pričelo se zdraviti. Tretja stvar pa je, ko je še višek te energije, se bo telo pričelo pomlajevati. Ja, in potem pa dejansko pa je to, ker če pogledamo z spiritualnega, z duhovnega vidika, se vemo, da vsi želimo vse, kako narečem, vse kulture, vse vere, je cilj eno z Bogom, oziroma eno z univerzumom. Se pravi, da se zlijemo, združimo z eno z univerzumom. Je tako, ta oči univerzalno, drugi pravi Bog, kakorkoli. In dejansko to, ta pot je dosegljiva ravno z spolno energijo. Spolna energija je dejansko tista gorivo, ki nas prepelje na te višje faze. Seveda mora biti spolna energija v pravilni, kako ne rečem, fazi oblike. To pomeni, da ni pregroba, ker naprej je, se imamo tisto groba, tisti, kako ne rečem, naprej pač. Strast. Ja, ne, strast je, ampak Preči grobi krnost. Seks. Ja, tisti, ne, ampak tista groba spolna energija se potem počasi in lahko preobrazimo v dosti bolj subtilno, fino. Slo pa takrat, ko je zlita, združena z vibracijo srčka, pomeni, se pravi, tista ljubeča vibracija, v ta utomenujo loving vibration, se pravi, tista, katera zdravi in telo in pa prehranjuje našo, kako rečem, našega duha, našo dušo, se pravi, našo in pa dosežemo lahko tudi to, za kar smo tukaj, se pravi, svoje poslanstvo, svoje dobro poslanstvo. Pit. Aha, na kakšen način?
je na takšen način, da imamo, da enostavno imamo dovolj energije, da se ne obadamo z tem, ko se zjutraj prebudimo, da se komaj ostanemo iz posle, z postelje. A, razumem, razumem. Ja, da enostavno si bolj odprt in da veš, kaj je tvoja pot in na kakšen način boš ti dobrobit dosegel, se pravi, najprej zase, da boš najboljše storil zase, za svoje telo, na hrano sebe in potem, ko pri sebe na hrano, svoje konflikte notranje balansiral, potem boš lahko okrog ljudi, okrog sebe, tako ta oči. Ne? Se pravi, dal še prispevek. Tako. In ti svoj prispevek znanja in svojo pot poslanstvo deliš za ženskami, ki pridejo k tebi po pomoč, seveda jim po nasvete, kako naprej. 25. novembra imaš kje v Ljubljani. V Ljubljani. Ja. O, super, vedno smo hvaležni, kadar prideš v Ljubljano. In potem nekje sredi decembra pa se boš oglasila tudi v Ljubljano? Jaz do se zdaj še malo sklajujem, zato ker imam lokacijo menjam in pa tudi časovno. Malo šam neka izobraževanja, pa to sklajujem, ker nemam spet na Tajsko, pa tako da to ravno še malo. Nijem še točno datuma, ampak bo kmalo že znan. Bo kmalo znan, odlično. No, to so pomembni datumi za nas, ja. Ženske, veš, tako da moraš čim prej seveda povedati. Na 25. Kaj se bodo ženske lahko naučile? Ja, 25. bo prebojanje ženske spolne zakladi in to si blažiti enkrat, a ne? Ja, in kaj se bo naučile? Naučile se bo to zmeraj enako ponavljalo, mogoče sem že malo dolgočasna, da ženske spoznamo svoje telo. Ja. Da razumemo, kaj se dogaja in zakaj se nam dogaja. To je prva stvar, da razumemo sebe z vidika naših čudovitih spolnih zakladov. Druga stvar pa je seveda, da se srečamo, soočimo z tehnikami, katere nam pomagajo, da to, kar nam je stresno življenje osušilo, kako ne rečem, mislim, da poškodovalo, osušilo, poškodovalo, da enostavno omogočimo telesu, da se povrne nazaj v tisto zdravo, sočno žensko. To, kar je. Mogoče malo ezoterično vprašanje. Kadar pride do tega, da se kreira novo življenje, se pravi do trenutka spočetve, ali je pomembno, kakšna je misel mame in počutje mame in počutje očeta v tistem trenutku? A se to kaj prenaša naprej, recimo, ali pa kakorkoli? Je razlika, če je to, ne vem, zdaj bom grdo rekla, če je bilo tukaj posilstvo, a ne, ja. Ker je bilo ogromno strahu pa vsega ostalega, agresije in tako naprej, ali je bilo pač to z tistim polnim, predanim občutkom, kjer se združita dva in dejansko sploh ne čutiš, kje se začneš, kje se končaš, ker se zliješ z enim. Se zapišejo kam naprej, ne vem, kakor neki programi ali pa kaj podobnega? Ja, tako je. Ta oči o energiji, se pravi, energija je neuničljiva, je tako. Ja. Lahko se samo transformira iz ene oblike v drugo obliko. In čustva, strahovi so prav tako energija, katera se lahko transformira iz ene, z druge obliko. Zdaj, kar je čudovitega, je čudovito to, da je v procesu ustvarjanja novega življenja, procesu kreacije, da je življenje spodbuja oziroma pripravlja najboljše pogoje, da se izognemo temu, kar se govori, kar si omenjala, namreč, da kajti v tistem trenutku, ko se združi ta ženska in moška celica, je pomembno, se pravi, prijeti do orgazma. Je tako. Če ne pri ženskem, pri ženski, prej pri moškem, ker drugače ne pride do izliva. To pomeni, da deluje v telesu, deluje določeni centri, kateri dejansko pripravijo tiste najboljše pogoje. Zdaj pa idealno je, seveda, najbolj idealno, da je tudi ženska vzburjena v orgazmični vibraciji in da ženska tudi ima odprto srce in da je še bolj tista loving vibration, še bolj fina energija. In seveda to v trenutku početja, ker se tam v tistem trenutku se združijo energije, se zlijo energije. To pomeni tista orgazmična spolna vibracija, ljubeča, in pa seveda energija, se pravi, naših prednikov, katera je preko moške spolne celice, ženske spolne celice, se združijo. Ja. In seveda vsi zapisi, katere nosimo v DNK, po mamini strani in po očetovi strani, to se združi. In pa seveda tudi energija, ki je takrat prisotna, da bi pa se nekako
življenje izoklo temu, ravno zato je v bistvu proces oploditve takšen, da si vzburjen, da si v orgazmični vibraciji, ker je to tista prva energija, ki vstopi v celico. Ne? Inteligenca narave. Ja, inteligenca narave, točno to je to. Ne? In to je tisto, kar narava želi zaubiti. Ampak z orgazmom lahko mi dejansko reprogramiramo potem takem? Ja, dejansko je to, kar je čudovito. Se pravi, tisti prvi orgazem, kateri se zgodi, nastane nova celica, novo unikatno in se deli dalje. In potem pa seveda so tudi tehnike, s pomočjo katerih pa lahko naše DNK celice, to pomeni vse te zapise, katere smo podedovali po svojih celicah, od svojih prednikov, svoje mame in tako dalje, se sama veš, da imaš neke specifičnosti po mami in tako dalje, pa ne želiš, dejansko lahko to reprogramiramo. Ja, in pa tudi seveda to, kar mi potem tudi dnevno in pa v tem vsakdanjem življenju, a ne, s tem, da te so na začetku so kako če bolj površinske, a ne, in te lahko z enostavnimi tehnikami, Six Healing Sounds, Inner Smile, kaj smo tudi delali, ne, to, medtem ko pa to, kar pa smo podedovali, pa je zato potreben malo višja stopnja orgazma. To, ko smo prej rekli, ja, fizični orgazm se pravi, da je dovolj spolne energije, a ne, da so res naši vsi spolni centri vzburjeni in ne samo spolni centri, ampak vsi organi. Spolniško smo delali. Ja. Ja. Zato, ker je pomembno, da se tista originalna esenca, originalna energija zlije v eno in potem še seveda tako imenovan spiritualni orgazem. Ne? Se pravi, ja, to pa ravno omogoča to, da ta najvišja violet light, kako imenujo, ta je tista, katera omogoči, da se DNK celica lahko reprogramira vseh teh starih zapisov. Se pravi, imamo potem axis mundi. Zemeljska energija, se pravi čista fizika in pa kozmična energija. Točno to, bravo, Jasmina. Wow. Bova naredila kakšno vajo mogoče? Ja, lahko narediva eno dan, se pravi tisto, kar omogoče. No, mi bova začela, omogoče. Oni bojo še malo gledali, pa se ja, bomo nadaljevali. Ja. Zdaj, prva, kar je pomembno, je, da aktiviramo spolno energijo. Ja. To že znamo, a ne? Ja. To pomeni, da bomo najprej v jajčnikih, ja. Aktivirali čisto pozornost, nežno pozornost. Se bova ustali? Bomo bolj sproščene, če ima okay. sedele. Dobro. Zdaj, edino, kar je, jaz sem hlače, okay, boš potem ti tak naredila, ker bo treba aktivirati še presredek. Okay. Huin. Bomo videli, zdaj, če bomo kot dokud nam prišli. Najprej bomo aktivirale jajčnike, sva naš trikotnik, čarobni roke zagrele, bravo, roke zagrele. In dalje v našo ženski center. Nežno, počasi, dihne, začutle pozornost. Zdaj, kaj je zelo fajn? Da z izdihom poglabljamo pozornost proti naši maternici, našim jajčnikom, čisto nežno dihneva in pri izdihu potopima pozornost v center maternice, tam, ko so združeni kazalčki, nežno. In ko priješ res pozornostjo do maternice, ne na silo vdret maternico, ampak enostavno počakamo, da začutimo, da se energetsko polje maternice odpre. Wow, ima že centra, ni fajn. Nežno. Zdaj, če kotičke ustnic zgornjih dvignemo malo na vzgor, ker so povezani z meridianom preko naših nipples, preko naših bradavič, ker se tudi bradavičke aktivirajo. Tako. In nežno parka dihnemo v maternico, da začutimo, da s pozornostjo privabimo energijo, z energijo kri, s krvjo pridevimo vse, kisik, hranila, vse, kar bo maternico prehranilo. In ko začutimo, da je maternica topla, lahko čutimo že mogoče njen puls maternice. Ja, toplo je toplo, ne? Super. Zdaj pa bova aktivirale jajčnike. In sicer lahko s pozornostjo z izdihom greva do levega jajčnika, to je točno pod našim mezinčkom. Ja, nežno v levi jajčnik. S pozornostjo ga zaobjameš, da ga začutiš in ko začutiš, da se odpre, se potopiš v center levega jajčnika. Nežno nadaljuješ z nežnim vdihom, izdihom v center jajčnika, začuti ga. In počasi čutiš, da postaje vedno bolj topel, aktiven, je, ne? Aktiven. In ko večkrat zadihamo, pride še več energije in se začne spolna energija multiplicirati in čutimo. Vsi ostali pa, ja, 25. ali pa pol v decembru.
fajn se imejte. Če bi po noči preklopili na tisti airplane mode, torej letalski način, in uporabili budilko brez katerekoli druge funkcije, bi to funkcioniralo pod pogojem, da ne polnimo telefona hkrati.